Hannibal ante portas. Tako so v rimskih časih strašili male otroke, medtem ko v modernih časih za to parolo strašijo predvsem odrasle. Danes se bomo osredotočili na temo, ki polni časopisne stolpce po vsem svetu in zadeva vsakogar izmed nas. Problem povprečnega Slovenca je podoben problemu vseh prebivalcev razvitih, bogatih držav. Govoril bom namreč o demografski katastrofi, ki nas bo sčasoma doletela in bo imela znaten vpliv na izbiro naših naložbenih oblik. Moj prispevek ne bo osredotočen le na negativne aspekte neusmiljene znanosti, kot je demografija, pač pa tudi na prijetnejše plati staranja prebivalstva. Neugodno razmere med zaposlenimi in upokojenci, ki je čedalje bolj v prid slednjih, in daljšanje življenjske dobe zaradi bolj zdravega načina življenja in manjše fizične obremenitve ljudi sta pripeljala do točke, ko so se svetovni nosilci izvršne moči začeli spraševati o vzdržnosti pokojninskih blagajn. Gospodarska kriza, ki smo ji bili priča v kratkem, in iz katere se v Sloveniji še nismo povsem izvili, je le dodatno opozorila na nujnost reform. Takih korakov pa se lotevajo države po vsem svetu. V Sloveniji pokojninski sistem še vedno temelji predvsem na prvem stebru, ki je še zapuščina starega Bismarcka in ki deluje po pravilu pay as you go. Torej, trenutna aktivna generacija financira tekoče pokojnine trenutnih upokojencev. Sistem odlično deluje v primeru starostne piramide, ki jo morda izkazuje še kakšne manj razvite afriške države in druge hitro rastoče države, zalomi pa se v primeru nizkega naravnega prirastka. Kako hitro se lahko struktura spremeni, govori podatek, da je bilo v Sloveniji še v letu 1984 razmere med zaposlenimi in upokojenci 3:1, v letu 2008 pa smo imeli le še 1,64 zaposlenega na upokojenca. K temu je pripomogla tudi slovenska politika instant upokojevanja v 90-ih, ki je na ta način umetno znižila brezposelnost. Glede na vse povedano, nas čaka zniževanje pravic novim upokojencem, dvig prispevne stopnje zaposlenim, daljša aktivna doba, dopuščanje ali celo spodbujanje imigracij. Upokojenci bodo stimulirani k podaljševanju aktivne dobe z določenimi bonusi, zaposleni pa k dodatnemu varčevanju z lastno pokojnino. Spremembe v starostni strukturi pa bodo imele neizpodbiten vpliv na naložben portfelj populacije. Z dvigom starosti ljudje postajamo konzervativni že po naravi, na to pa nas opominja tudi teorija naložbenih preferenc. Glede na trenutno strukturo vlagateljev vzajemne sklade, Slovenci izbiramo nadpovprečno tvegane vzajemne sklade, po čemer se uvrščamo na evropski vrh. V starosti si tudi stežka privoščimo izpad dohodka, sploh v primeru, da je to edini. Prav tako smo obremenjeni s nihanjem naložbenega portfelja, zato se bo večji del investitorjev usmeril v obvezniške vzajemne sklade in sklade denarnega trga in pa seveda v depozite. Počasi se bo potrdilo tudi dojemanje, da je največji del nacionalnega bogatstva skrit v nepremičninah, ki kot zapuščina romajo od generacije do generacije. Pričakovati je, da se bo sčasoma povišala obdavčitev pasivnega premoženja kot nepremičnine, kar bo na drugi strani mlajši generaciji omogočila ugodnejšo rešitev pri stanovanjskih problemih. Ob umiku pasivno dobo življenja se bomo ljudje odločili za preselitev oskrbovana stanovanja, s prodajo premoženja pa si bomo dvignili nivo oskrbe in tudi pomagali mlajši generaciji. Na drugi strani bo zaradi širšega dojemanja sveta priljubljen model preselitve v tople kraje za cenejšo ceno oskrbe, kot so določene azijske države. Zavedati se namreč moramo tudi dejstva, da se bo zaradi demografije bogastvo glede na posameznika povečevalo, kar bo omogočilo uresničitev novih ciljev.